Ajko metoda me spremlja, odkar sem jo spoznala. Priznam, da jo bolje dojemam, spremljam v teoriji, kot izvajam v praksi. Zato se moje težave ne rešujejo tako dobro, kot bi si želela. Ponovno imam vprašanje, na katere si ne znam odgovoriti oziroma se ga lotiti. Pogosto zbolevam, kar to pomeni, da je zame zima grozen čas, saj poberem vse viroze, ki mi pridejo blizu. Občutek imam, da se moj imunski sistem nikakor ne more postaviti nazaj. K sebi prihajam vse do meseca maja, ko je potem čez poletje boljše oziroma dobro, čez zimo pa se spet vse ponovi. Posledično imam zelo pogosto rahlo povišano temperaturo in me mrazi. Ko se takole opazujem in poskušam čim bolje čutiti svoje telo, opažam, da nanj vplivajo dogodki in počutja ljudi, ki jih srečujem na svoji poti. Zdi se mi, da čutim in vlečem nase težave in počutja ljudi, ki so mi blizu, in tudi ljudi, ki niso neposredno povezani z menoj. Na zavestni ravni si razložim, da so za usodo ljudje krivi sami in zanje nisem odgovorna, pa vendar vidim, da v sebi kopičim vse, kar sprejmem iz okolja. Ko se to nabere, zbolim. Ne znam se zaščititi, da bi vsa občutja predelala in dala ven, preden me telo izda. Vse pogosteje čutim bolečine v mišicah, ki so večino časa napete in jih ne zmorem več sprostiti. Še posebej me bolijo noge in kolena. Prosim za razlago te pretirane občutljivosti na okolje in druge ljudi. Taka stanja ukaže na to, da dejansko poskušate na takšen način pokriti ali prikriti dejanski razlog in težave, ki jih imate, oziroma da imate sistem tako razvit, da enostavno skozi takšno pretirano občutljivost oziroma da na sebe vlečete težave drugih ljudi, s tem v bistvu ustvarjate občutek, da so za vaše težave krivi drugi ljudje, oziroma ne določite pravega problema, in to je, da je konstantno aktivirano simpatično stanje, se pravi bolečina, strah, jeza, močna čustva, se pravi občutek bori se ali beži ali zmrzni, kar seveda ob kronični, dolgotrajni ali pa dolgoletni aktiviranosti pripelje do tega, da imunski sistem ne zmore se upirati boleznim, oziroma da je nivo zdravja, ki ga je vaše telo sposobno proizvesti ali pa ohranjati, neprimerno. In kar pomeni, da je sposobnost, da rešujete situacijo ali pa da vaša okolica, od katere ste odvisni ali pa je odvisna od vas, rešuje situacijo, tega ne naredi. Zato je okolje, v katerem ste, očitno že dolgo časa, verjetno že celo življenje, zelo toksično in dejansko dela človeka bolanega. In zdaj, če nočemo spoznati, kaj nas dejansko dela bolanega, naredimo stvar tako, da v bistvu najdemo druge razloge. In tukaj lahko rečemo, da gre za alergijo na okolje, ne, v bistvu dejansko, kjer v bistvu odreagirate pretirano alergično na druge ljudi in na njihove težave, zato da na to projicirate dejanski problem, ki ga imate v svojem vsakdanjem življenju, in to je, da enostavno ne znate in ne zmorete ali pa ne smete urejevati stvari na način, da bi jih dejansko urejali in da bi bili urejene in da bi jih dokončno uredili. Ker ko nekaj primerno opaziš, oceniš, poimenuješ, določiš, poiščeš, najdeš sam ali s pomočjo drugih primerno rešitev in potem to rešitev tudi apliciraš ter dovolj dobro in dokončno urediš problem, da ga pustiš s tem, da ga dejansko ugasneš oziroma da ga uničiš ali tudi lahko rečemo odpraviš, potem v bistvu se počutiš dobro, zato ker imaš
stvar urejeno, veš, da je dokončno urejena in s tem odpraviš strah pred sedanjostjo, ker v bistvu taka pretirana občutljivost, bolehnost in vlečenje težav nase kaže na to, da ima oseba strah pred sedanjostjo, verjetno pa to sigurno, ne, zraven pa posledično strah pred preteklostjo in strah pred prihodnostjo. Zato, ker če nekdo ne zna ali ne more sam ali v kombinaciji v partnerskem odnosu z drugo odraslo osebo primerno v sedanjosti urediti težave in jih dokončno odpraviti, potem seveda te težave uredi samodelno, ustvari občutek, da so urejene, čeprav so v bistvu urejene na pol ali pa zimprovizirano, kar pomeni, da te težave, ki jih ni do konca uredil, se lahko in se ponovadi ustanejo, lahko rečemo ustanejo od mrtvih in potem nas iz preteklosti v bistvu napadajo oziroma nam otežujejo sedanjost. In v takem primeru je učinkovitost urejanja sedanjosti tem primerno slabša. In seveda, večkrat, ko smo v taki situaciji, da nas je strah sedanjosti in da se bojimo neurejenih ali pa napol urejenih ali pa spregledanih ali pa namenoma spregledanih ali pa skozi senzorno-motorno iluzijo, v narekovajih, spregledanih težav, ki nas potem takrat, ko je najmanj primerno, napadajo oziroma se vrnejo v naše življenje po tem, recimo, starem dobrem Murphyjevem zakonu, da če gre kaj narobe, bo narobe tudi šlo. In pri ljudeh, ki stvari ne znajo do konca urediti v sedanjosti, zaradi tega, ker imajo neprimerno čustveno zrelost in so tudi v okolju, ki ima neprimerno čustveno zrelost in alergijo na sproščanje ali strah pred sproščenostjo, ki potem vodi v to, da bolj jasno občutimo, kaj se dogaja v okolju, v katerem smo. Seveda pride do tega, da je ta neučinkovitost delovanja dovolj visoka, da je oseba kronično v toksičnem okolju, zaradi tega ima kronično porušeno pravilnost delovanja avtonomnega živčnega sistema in zaradi tega ima seveda potem tudi kronično porušeno učinkovitost delovanja, v tem primeru imunskega sistema, kar jo konstantno spravlja nazaj v stanje nemoči in takšna večmesečna nemoč, bolehnost, ne morem se postaviti nazaj in da ste samo recimo med majem in oktobrom kakor toliko v redu, zelo pomaga prikriti in obrazložiti ali pa upravičiti, da enostavno tega ne zmorem, da ne morem se postaviti zase, da ne morem opaziti, kaj me moti, ovira, ogroža in omejuje, da ne morem vplivati na to sama ali pa vplivam na svojega partnerja, ki potem poskrbi zame oziroma mi pomaga pri dokončnem in kvalitetnem urejanju problemov, ter s tem v bistvu ustvarite manj toksično okolje, kjer pride do zmanjšanja kronične aktivacije simpatičnega stanja in seveda se potem lahko tudi imunski sistem postavi nazaj, ter se tako stanje uredi. Najverjetneje je to tako vedenje in tak vzorec reševanja ali pa še bolj rečeno nereševanja ali pa napol reševanja problemov podedovan oziroma prenešen od enega od staršev, lahko tudi od starih staršev, ki so na podoben način v bistvu preložili problem na druge ljudi, hkrati so pa v bistvu sami sebe morali ali pa so se v narekovajih obsodili, da so morali konstantno biti bolani, nemočni in se slabo počutiti in v bistvu so morali iskati probleme, tako kot tukaj lepo opisujete in ustvarjajo pač stanje hipohondra, ki jim omogoča, da ne morejo nič narediti, zaradi tega, ker v čustveni zrelosti nimajo dovolj podpore in seveda tudi nimajo podpore v telesu. Tako da v takih primerih priporočam AIQ programe, ki jih vodim, zaradi tega, ker tam v bistvu greste
v dovolj konkretno soočanje s tem, koliko ste močni ali pa koliko ste nemočni, zato ker so programi relativno zahtevni, ker morate biti njih 6krat na teden pa 1 uro vsak večer, skoraj razen petka, kar pomeni, da se morate odločiti in morate iti v soočanje z dejstvi na takšen način, na kakšno stanje v telesu je. Vaje so vodene tako, da jih je zelo težko ali pa jih v bistvu ne morete izvajati na podzavesten način, kar recimo, ko delate vaje sami ali pa jih izvajate po PDF-u, je bistveno lažje vajo delati na pol oziroma vajo delati tako, da se ne poglobiš v njo, ker si sam s sabo in takrat ima podzavest bistveno večjo moč in vpliv ter tudi zavest, zaradi tega, ker je noben ne nadzira ali pa vodi, s figo v žepu dela vajo in zaradi tega seveda pride tudi do manjšega povišanja senzorne občutljivosti in sposobnosti, da bi začutili, kaj se dogaja v telesu. Hkrati pa na programih, na vsakem programu učim tudi, kako izboljšati uporabo agresivnega vedenja, agresivnih čustev, da se manj bojimo videti, slišati, zavohati, okušati, spoznati, kaj točno ali pa kaj je tisto, kar nas dejansko moti, ovira, ogroža in omejuje, in s tem v bistvu odpravimo potrebo, da skozi preneseno vedenje ali pa projekcijo teh potlačenih strahov na drugo vedenje, na druge osebe ustvarjamo alergične reakcije in se vrtimo v začaranem krogu. Ker če imate kroničen problem, ki se ne odpravlja, ki se ne ureja, ki se ne spreminja, potem očitno tudi ne spreminjate stanja senzorno-motorne amnezije ali pa senzorno-motorne odtujenosti, zato je potrebno iti bolj odločno in bolj globoko v učenje AEQ-ja, da se lahko to postopoma spremeni in da odkrijete in spoznate, kje so tista področja, kjer ne morete iti naprej, ter se znate potem tudi seveda zaradi lastne spremembe spremeniti tudi partnerski odnos in s tem v bistvu si olajšati življenje, ker v bistvu dva veliko lažje stvari uredita kot eden, sploh če si medsebojno zaupata in imata isti skupen interes.